Spoštovane in spoštovani, lepo pozdravljeni. Z mesecem septembrom bomo vstopili v zadnjo tretjino leta 2012 in s tem leta, ki nosi predznak Epika 2012 v šestih partnerskih mestih. Za nami je pestro poletno dogajanje, avgust pa so zaznamovali predvsem zaključki najrazličnejših poletnih festivalov. V sklopu Evropske prestolnice kulture je gostovala prav posebna predstava Med nama, gledališč začutila iz Danske, Belgije, Francije in Slovenije pod vodstvom priznanega režiserja Enrikeja Vargasa. V čarobnem okolju Mariborskega mestnega parka so bili gledalci del predstave, ne le da so jo videli in slišali, pač pa so jo tudi vonjali, tipali in doživljali na drugačen način. Mariborski mestni park se je spremenil v prizorišče predstave, ki je gledalcem ponudila povsem novo izkušnjo doživljanja gledališča. V osrčju parka je zaživela drugačna vas. Več kot 40 igralcev iz štirih držav je obiskovalce aktivno vključilo v igrivo dogajanje s pomočjo čutnih zaznav. Najboljša predstava, kar sem jih kdaj videla. No. Fajn je, ko si del predstave. Ko ne samo, da gledaš, tudi poslušaš, vohaš, res vsi čuti so pač vključeni. No. Super, tako sem se spustil na nivo otroka. Ali pa dvignil na nivo otroka. Tako. Mislim, da je to en takšna priložnost, da se mogoče malo umirimo, pogledamo vase in rečemo, no, pa pejmo videti, kaj se da pravzaprav razumeti. Igralci si bodo slovensko publiko zapomnili po odprtosti in sproščenosti. Very mixed audience, mostly people were very open. And if not, it didn't take that long time to get them open, I think. Predstava Med nama je produkt mednarodnega projekta The Generosity Experience, ki se je pričel pred dvema letoma v sodelovanju med senzorialnimi gledališči iz Danske, Belgije, Francije in Slovenije pod vodstvom utemeljitelja senzorialnega gledališča španskega režiserja Enrikeja Vargasa. Po njegovih besedah umetnik v senzorialnem gledališču ali gledališču začutila ustvarja imaginarni prostor, v katerem sam izgine in tako omogoči obiskoval da začuti resonanco z lastnim spominom in domišljijo. Vodilo projekta je bila vrednota plemenitost, se pravi, to je The Generosity Project. Dve leti smo raziskovali preko mladih in z mladimi, kaj jim beseda plemenitost pomeni, a je to sploh še vrednota. In se pravi, plemenitost, velikodušnost, sočutje, empatija, to nekako se je porazgubilo in danes nekako človek, ki ima te kvalitete, ne velja glih za velikega človeka, no, tako bom rekla. Ugotovili smo, da se je to mečkan zgubil. Se pravi, naš namen je v življenju znotraj te vasi spet najdeti te zgubljene vrednote. To je to. Gledališča začutila želijo gledalcem pustiti ne le umetnost kot kulturno informacijo, pač pa izkušnjo, ki gane in spreminja. V Sloveniji je pionir v raziskovanju senzorialnega jezika gledališče Senzorium, ki ima od ustanovitve leta 2001 za seboj že več kot 14 predstav. Projektu so se v Sloveniji kot ambasadori pridružili tudi znani Slovenci. Odločil sem se zaradi tega, ker pač sama predstava spodbuja neke notranje občutke, pa se mi zdi, da zdaj v tem svetu norišnice malo ljudje pozabljajo, kaj se sploh dogaja, pa kdo so. Res to rabimo zdaj v teh časih, res eno krizo doživljamo, tako da čim več takih projektov bo boljš, bo za nas, lahko se vase poglobiš in v bistvu spoznavaš sebe tako, no, prek tega, tako da ful zakon. Ful je emocionalno, v bistvu si s tem človekom, ki si skup v kontaktu, v bistvu si delita zgodbe, pa ne rabiš niti povedati besed. Sicer pa je predstava Med nama premiero doživela julija v Belgiji, karavana umetnikov pa se je nato podala na pot od Francije, Danske do Slovenije. O slovenskem procesu nastanka predstave pa tudi o celotni turneji pa bosta pričala tudi dva dokumentarna filma. V sklopu terminala 12 je v Mariboru nastopila skupina The Stroj. Lokacija audiovizualnega spektakla pa ni bila katero od mariborskih koncertnih prizorišč, pač pa kar odlagališče oziroma reciklažni center podjetja Gorenje Surovina.
Sredi industrijskega objekta med reciklažnim materialom in delovnimi stroji je več kot 1000 obiskovalcev uživalo v izvirni glasbi slovenskega glasbenega kolektiva The Stroj. Super, super. Na vse splošno vzdušje pa vse, ne? Enkratna skupina The Stroj, res enkratna. Je bilo kar izvirna ideja, ne? Malo je vonjalo, ampak dobro, prenese človek, ne? Številni obiskovalci so se na prizorišče pripeljali kar z vlakom. The Stroj ustvarja že od leta 97 svoj glasbeni izraz so gradili s pomočjo odpadnih sodov ter različnih delovnih orodij, ki so jih uporabljali kot inštrumente. Znani so tako po svojih nenavadnih inštrumentih, pa tudi po neobičajnih lokacijah svojih koncertov, kot so rudniki, kamnolomi ali pa celo predelan avtobus. Mi obožujemo takšne prostore. Tam, kjer se zbira zapuščena krama, se vedno počutimo kot doma. Res je sicer, da naši inštrumentari se v zadnjih letih precej razvijo, postal bolj sofisticiran, ampak to bazično, bi rekel, artiljerijo, arzenal, teh sodo in tega pa še vedno uporabljamo in to še vedno v glavnem dobivamo in recikliramo na odpadih, tako da se vedno radi vračamo na taka prizorišča. Skupina The Stroj je začela neko svojo pot z iskanjem nekih materialov za izdelovanje inštrumentov prav na takih odpadih, kot je to, ne. In to je za njih tudi, lahko rečemo, neki back to the roots, kjer so oni prišli nazaj na tja, ko so začeli. Pred koncertom so obiskovalci na predpremieri videli tudi kratki film Sto psov v režiji Jana Cvitkoviča, glasbo zanje napisal prav Primož Obržan. Skupina The Stroj, ki bo svoj naslednji album Metafonik izdala konec leta, je znana tudi po projektu Kimatikon, poimenovanem po napravi za materialno vizualizacijo zvoka. Gre za vizualizacijo, gre za neposredne zvočne učinke naše glasbe, ne? Ki jo spustimo skozi predelane zvočnike, noter imamo posebne vrste snovi v prahu, pa to, kamor se te vibracije potem lovijo in ustvarjajo te animacije. Ne? In to zelo rad počnem tudi še za druge namene, tudi prej ste videli v filmu Sto psov od Jana Cvitkoviča, smo to naredili noter. Tako da, ja, tudi to je ena stvar, ki se mi zdi, da zagotovo smo eni redkih na svetu skupin, ki to... Mnogi pa si bodo koncert zapomnili tudi po neobičajni lokaciji v središču reciklažnega centra podjetja Gorenje Surovina. Predvsem nam je ta današnji dogodek blizu zaradi dveh sporočil. Dva faktorja sta, da je pravzaprav Maribor ima eno lepo industrijsko zgodovino, katero pravzaprav v zadnjih 20 letih želimo pozabiti. Drugi pa ta, da je pravzaprav v smislu nove paradigme sveta naša družba bazira na neki reciklaži in to je pravzaprav sporočilo, ki smo ga nekako poskušali mi kot naš del prikazati v tej zgodbi. Audiovizualni spektakel The Stroj sicer sodi pod okrilje terminala 12 Evropske prestolnice kulture, ki je poznan po neobičajnih in inovativnih kulturnih dogodkih. Evropska prestolnica hoče postavljati na nek način jasne signale, da so tu Mariboru in partnerskih mestih ogromni potencijali, ki jih treba človek samo prepoznati in jih na nek način na novo osmisliti. Recimo, v septembru bomo imeli sorodni event, velik spektakl romunskega teatra Rado Stanka, ki bo tudi v stari industrijski hali TVT, primerno vsebine in podobno. Na nek način EPK noče zgolj ostati znotraj institucionalnih okvirov, ampak ravno nasprotno pokazati, da kultura, umetnost lahko živijo, tripajo vse povsod. V septembru se bodo v Mariboru odvijali dogodki v okviru Mars festivala. Oder med nebom in zemljo bo prinesel igri Faust in Tobari, nastopil bo European Jazz Orchestra, razstavljena bodo tudi dela Rebeke Horn. Premierno pa bo odigran še veliki briljantni valček. V Slovenjgradcu že tradicionalno poteka slovenjegraško poletje in organizatorji so z dosedanjim izkupičkom zadovoljni, sploh ob dejstvu, ker so letošnje prireditve še bogatejše, prav zaradi sodelovanja v projektu Evropske prestolnice kulture Maribor 2012.
Idilično okolje Koroške že vrsto let privablja obiskovalce od blizu in daleč. Povejmo pa, da letos mesto Glasnik miru žari še s prav posebnim žarom. Organizatorjem je naklonjeno vreme, naravna kulisa osrednjega prizorišča pa je tudi naredila svoje. Vse gre po načrtih, brez zapletov. Zaenkrat zelo smo zadovoljni z obiskom publike, ljudje se precej odzivajo. Lepo število obiska, lahko rečemo v povprečju nekaj okrog 400 ljudi. In ti gostje so prišli iz številnih evropskih držav. Ponudba Slovenije graškega poletja 2012 jih je navdušila prav zaradi raznolikosti in pestrosti. Letošnjem letu imamo goste iz približno 15 različnih držav, okrog 66 dogodkov je. Seveda, Evropska predstavnica kulture precej pripomore finančno, da se lahko taka stvar realizira, seveda v takem obsegu. Po številu prireditev Slovenije graško poletje tokrat izstopa v slovenskem prostoru. Vse to namreč počno z namenom, da bi obiskovalci začutili neizmerno moč in izpovednost pregovorno prijaznih koroških gostiteljev. Vsak je našel nekaj v tem programu zase, se pravi od divjih rokerjev do resne glasbe, cirkuških predstav, gledališča, lutke za otroke. Zelo smo zadovoljni. No. Tudi, kar se vremena tiče, no, za enkrat 5 ali 6 prireditev je bilo treba predstaviti, ostalo pa je bilo vse po načrtu. Tudi številni nastopajoči so v Slovenjgradec radi prišli, zato je verjetno kar težko izpostaviti tiste, ki so tokrat pustili še prav poseben pečat. Teh je precej, pravzaprav so vsi na nek način zaslužni, no, omembe. Če lahko izpostavim, jutri imamo v gosteh Ota Pestnerja, Enanjo Bukovec z orkestrom, za zaključek Vlado Kreslin z Beltiško bando in Malimi bogovi. Potem imeli smo eno zelo odmevno skupino iz Kanade, Kobotown. Dve mađarski zelo odmevni skupini, Koraj Örm in Džabe, ena zelo znana mađarska skupina. Nekaj pa tudi domačih projektov, naših kulturnih društev. Danes imamo folklorno skupino Rej iz Šmartnega pri Slovenjgradcu z gosti. Zadnji vikend v mesecu avgustu je na Slovenjegraškem poletju nastopil tudi legendarni koroški kantavtor Milan Kamnik skupino. Vedno sem si želel, da bi imel ob sebi pač neke muzikante, ki bi najprej radi igrali muziko, ki je pač bližja temu, kar čemu jaz strmim, ne? Ker najbrž vsi vejo, tisti, ki me poznajo, da imam rad country muziko, zato sem tudi dolgo sajta iskal pač na svoj način neke muzikante, ki bi pač prvenstveno to najprej radi igrali. Ne? Torej, da imajo najprej to radi, pol pa da se soočijo z mojo muziko. Vsak starš se najbrž želi, da bi še otrok po njegovih stopinjah. Meni reč, da svoje hčerke, mojce, nikoli nisem silil v muziko, prav tako tudi mlajšega sina Matevža ne, kljub temu, da je mojca končala violino pa violo na nižji glasbeni. Matevž končuje letos 6-letnik glasbene nižje na bobnih. Tako da jaz mislim, da pol je pa caj, da se pa že malo otroci tudi sami imajo pravico odločati za naprej. V bistvu je zanimivo zaradi tega, ker se tudi domače vzdušje, ko je doma, prenese pol še v bend. S tem, da se nekako vloge vzgoje obrnejo zaradi tega, ker lahko jaz Atana glasbeno vzgajam. In kaj na ta prijeten ambient, kjer se nahaja osrednji oder, tokrat prvič, prej so se vse prireditve odvijale na vrtu graščine Rotenturn, porečejo gostje? Ljudje na splošno so zadovoljni, ker si lahko privoščijo tudi hrano in pijačo ob koncertih. Smo pa naleteli tudi na par kritik, no, da je ta ambient, ki je gostil vsa ta leta, ta festival v Rotenturnu, da je pa le bil boljši. Seveda zdaj mnenja so različna, ljudje vsak ima svojega. Meni osebno recimo je tudi ta ambient v Rotenturnu mi je zelo všeč, je zelo blizu. Ampak je mogoče malo dislociran v tem smislu. Pritegnemo ogromno ljudi, ki se sprehajajo skozi mesto po večerih, tudi tranzitni turisti, ki opažamo, da zaradi tega našega oglaševanja v sosednji Avstriji je precej avstrijskih gostov. In vprašanje zdaj, a bi ljudje našli to lokacijo ali ne. Celoten obseg letošnjega dogajanja se je glede na prejšnja leta kar potrojil, kar bo izjemno težko preseči v bodoče.
ta obseg težko nadgradimo, ne, predvsem tudi zaradi finančnih sredstev. Ne. Kot sem omenil, v letošnjem letu je dosti lažje imeti festival v takvem obsegu zaradi sofinanciranja javnega zavoda Maribor 2012. Bomo videli, kaj bo v naslednjem letu, na kak način se bodo odzvali sponzori, če se bojo, upam, da se bojo, ampak bojim se, da v takem obsegu naslednje leto festival najbrž ne bo zaživel. Mogoče polovico manj. Če pod poletno dogajanje v Slovengradcu zdaj potegnemo črto, velja reči, da so prireditve uspele. Se so bili tako gostje kot organizatorji nad videnim in slišanim zadovoljni. Naj bo takšnih skupnih dogodkov prihodnje še več. V okviru projekta Evropske prestolice kulture 2012 je v krčilni kovačnici stari Štauhariji nekdanje železarne Ravne na ogled zanimiva razstava Mati fabrika železarne Ravne. Stalna postavitev priča o bogati železarski tradiciji Mežiške doline, katere začetki na Ravnah segajo v 17. stoletje. Razstava pa predstavlja pomemben kamenček v mozaiku promocije tehniške dediščine. Ta razstava govori zgodbo o železarni Ravne, ki ima večstoletno tradicijo in se je zlasti po drugi svetovni vojni razvila v veliko in pa seveda tudi zelo uspešno jeklarno, kjer so izdelovali predvsem plemenita jekla. Naslov Mati fabrika smo izbrali nekako z namenom, kajti v 70-ih letih so začeli to podjetje delavci sami poimenovati Mati fabrika. Preprosto ime izhaja iz tega, ker je železarna po drugi svetovni vojni prebivalcem mesta in pa tudi regije zagotavljala socialno varnost, družbeno uveljavitev in pa tudi strokovno napredovanje. To pomeni, da je železarna pravzaprav omogočala na eni strani osebni razvoj zaposlenih in pa seveda tudi razvoj mesta. Ravne so bile sprva majhen trg. Z rastjo železarne pa je raslo tudi mesto. Največjo proizvodnjo so dosegli leta 1987 z 237 tisoč tonami. Inovativnost in ustvarjalnost zaposlenih sta podjetje uvrstili med najboljše jeklarne v državi. Na razstavi smo skušali predstaviti, bi rekla, več strani tega razvoja podjetja. Na eni strani sam delovni proces znotraj železarne, nekatere službe, ki so bile pomembne v okviru podjetja, potem vpliv železarne na razvoj mesta in pa seveda razvoj mesta skozi urbani razvoj, skozi arhitekturo, kot tudi skozi ta družbeni razvoj, razvoj društev, ki so bila povezana z železarno in pa seveda posamezne druge aktivnosti, ki so potekale v mesto in so delale življenje bolj pestro, bolj zanimivo. Gre za razstavo v podjetju, ki se je po letu 1945 z modernizacijo in preusmeritvijo proizvodnje razvilo v sodobno elektrojeklarno s specializiranim programom na področju legiranih jekel, ki je do leta 1991 doživela popolno modernizacijo metalurško-predelovalnih in mehansko-obdelovalnih obratov ter prostorsko, proizvodno in kadrovsko širitev. Njen razvoj so vodilni bolj kot z jugoslovanskimi železarnami primerjali železarnami v Zahodnji Evropi, odkoder so uvozili tudi večino tehnološke opreme. Namen razstave, kot tudi namen celotnega projekta UF Industrija, je bil predstaviti predvsem kreativnost v industriji. In kreativnost je seveda v železarni Ravne bila tako v proizvodnji, kjer so izdelovali, bi rekla, končne proizvode, kot tudi kreativnost v samem mestu, ko so imeli delavci možnost in priložnost v okviru različnih društev se izražati v neki drugi kreativnosti. Da pa razstava ne bi ostala samo v teh zgodovinskih okvirih, smo v sodelovanju z mlajšimi ustvarjalci zasnovali tudi kreativni kotiček za najmlajše oziroma za otroške skupine, kjer lahko mladi spoznavajo jeklo, tako bi rekla, kot material in v različnih oblikah. In to je mesto, kjer
pričakujemo, da se bodo lahko otroci oziroma najmlajši tudi kreativno izražali. Lahko pa rečem, da je tudi celotna razstava nekako tako namenjena, da lahko mladi z interaktivno igro spoznavajo to dokaj zahtevno vsebino. Stalna postavitev na Ravnah je del Evropske prestolnice kulture Maribor 2012, partnerskega mesta Slovenj Gradec in pridruženega mesta Ravne na Koroškem. Ta razstava je del projekta UF Industrija, v okviru katerega so nastale razstave v različnih okoljih po Sloveniji, predvsem na temo industrije. No in vse skupaj pa poteka pod okriljem Evropske prestolnice kulture Maribor 2012. Za razstavo Mati fabrika Železarna Ravne so seveda aktivnosti potekale že veliko prej. Nastale so raziskave. Gledalci gotovo poznajo že podatke, da smo začeli z urejanjem štauharije že pred kar nekaj leti in da je pred dvema letoma bila zaključena obsežna raziskava ravno na temo Železarne Ravne po drugi svetovni vojni. No in vse to nam je pravzaprav bila zdaj dragocena podlaga za pričujočo razstavo. Razstava torej predstavlja Mati fabriko, ki je bila srce mesta skoraj 50 leti. Ogledate pa si jo lahko od torka do sobote med 10 in 18 uro. V tem mesecu v Slovenj Gradcu potekajo najrazličnejši dogodki na trgu umetnosti. Potekalo bo tudi mednarodno solopevsko tekmovanje v izvajanju samospevov Huga Wolfa. Svoj prostor v mestu pa bo našel še 14. mirovniški festival. Na Velenjskem jezeru stoji prav posebna stvaritev mladega velenjskega umetnika Elvisa Haliloviča – Vodno mesto. 4-3 frekvenčne geodezične kupole, v katerih je rastlinjak, dnevni in bivalni prostor, so nova zanimiva pridobitev na Velenjskem jezeru. To je stvaritev 4 posameznikov, ki so se 2 leti pripravljali in izdelovali to plavajočo strukturo. Ideja Elvisu, ki je vodja projekta, prišla zelo spontano, po ideji splava, poleg katerega bo vodno mesto tudi zasidrano. Projekt se je začel z idejo, oziroma po ideji enega splava, ki se nahaja trenutno na Velenjskem jezeru in sicer je namenjen preučevanju ptičev ali nekaj v tej smeri, nisem popolnoma prepričan. Skratka, ko smo bili še malo mlajši študenti, smo se včasih zadrževali, ponočevali, skratka, zabavili na tem splavu in ko je prišla priložnost do tega, do EPK, oziroma ko je EPK ponudil možnost sodelovanja oziroma nekih projektov, sem prijavil med drugim tudi plavajoče mesto. Prijavil sem 3 projekte, vendar plavajoče mesto je bil tak najbolj atraktiven, zato smo izbrali tega. Ko odaleč samo opazuješ vodno mesto, dobiš občutek, kot da je izjemno zapletena struktura in uporabljeni materiali, ki so težko dosegljivi, vendar je vse narejeno zelo preprosto, z veliko ročnega dela in truda. Prva osnovna ideja je bila preprosto, da naredimo samo eno platformo, na kateri bi se dalo preprosto šotoriti oziroma taboriti. Na to, ko sem se jaz skozi faks in študijo vse skupaj izmenjavo, začel zanimati za te samozadostne tehnologije, sem izkoristil to priložnost, da bi uporabil to znanje in dejansko izdelil eno plavajočo platformo. Dejansko je vse narejeno iz lesa, plava na recikliranih IBC zabojnikih, ki so dejansko palete za tekočine. Na Mladinskem centru Velenje so idejo Elvisa Haliloviča takoj podprli, saj so vedeli, da je to edinstven in svojevrsten projekt, ki bo Velenju dal še večji kulturni pridih. Ko pa so projekt prijavili še na Evropsko prestolnico kulture, so vedeli, da bo to zagotovo ena od 24 zgodb, ki se bodo v Velenju zgodile v tem letu. Mladinski center Velenje torej obstaja že 15 let. Že od takrat ves čas je neke vrste infrastruktura in pomoč za mlade. V zadnjih letih smo naredili pa izjemen korak pri združevanju vseh mladinskih organizacij. Tako Šaleški študentski klub, Mladinski svet, Mladinski center Velenje skupaj vedo, da smo lahko uspešni. In dejansko ta velika sprememba, ki smo izvedli, je postala zanimiva tudi za druge. Dobivamo obiske iz drugih občin, ki prihajajo pogledati, kako mi delujemo, kako lahko to se zgodi. In ravno to je tista dodana vrednost našemu mladinskemu delu. Vodno mesto do sedaj še ni bilo primerno za bivanje. V prihodnje namreč še pridejo pridobitve, kot so sončne celice, ogrevalne naprave in podobno.
Sedaj smo postavili nekaj res osnovno platformo, v kateri se že da živeti normalno, ampak moramo še to dograditi z raznimi temi utility, kot so, ne vem, elektrika, voda in sanitarije in podobne zadeve. To so taki dosti enostavni prijemi, ki se jih da potem ugraditi v to obstoječo infrastrukturo, tako da to je zdaj naš naslednji cilj, da se zadeva nadgradi, ne. Ko smo ob otvoritvi Elvisa ujeli, nam je zaupal, da pod kupolami še zares nikoli ni preživel noči, da pa je vsekakor to v njegovem načrtu in to zelo kmalu. Ne, trenutno, mislim, sploh ni bilo časa, ker še pred 15 minutami smo izdelovali klančino, ki omogoča prebivalcem, mislim, obiskovalcem dostop do plavajočega mesta, tako da, če po pravici povem, niti tok, da danes vem, kjer datum je, ampak zadnje 3 tedne sem samo ura praktično ni obstajala, dan pa noč je bilo in ko je bilo zjutri, svetlo si šel delati, zvečer pa spati in to je to. Tako da nisem še spal, upam, da danes oziroma jutri pa definitivno, ko bo upam, da če bo vreme dopustilo, zadeva že na tisti pravi lokaciji, kjer se more nahajati. Ne. Če si undujev, kot jih imenujemo, še niste ogledali, se le sprehodite do Velenjskega jezera, kajti ta umetniško funkcionalna stvaritev je vsekakor vredna ogleda. V Velenju je bilo od 24. avgusta do 1. septembra vse v znamenju Kunigunde. To je festival mladih kultur, kjer lahko svoje delo in kreativne ideje pokažejo mladi umetniki. Takole sta direktor Mladinskega centra Velenje Marko Pritržnik in župan mestne občine Velenje Bojan Kontič na videoprojekciji podala svoj govor in ob gnetenju testa uradno otvorila letošnji festival, ki spada v eno od 24 zgodb, ki so se in se še bodo letos zgodile v partnerskem mestu Evropske prestolnice kulture v Velenju. Dogajalo se bo več kot 60 projektov z vseh področji mladinske kulture, se pravi z področja glasbe, gledališča, art, street arta, inštalacije, performance, ustvarjalne delavnice, tudi športni dogodki so vključeni, da skrbimo tudi za rekreacijo. Podaril bi tukaj par največjih projektov, kot so vodno mesto Elvisa Halilovića, geodezične kupole, ki se gradijo na Velenjskem jezeru, potem pekarna, objekt, ki smo ga nekako iztrgali iz te propadajoče industrijske dediščine in mu dali neko novo podobo, se pravi, da bo to nek razstavni prostor atelier za mlade ustvarjalce. Potem park art, kjer smo nekako leto združili vse delavnice, predvsem likune, kjer se bo postavljale tudi inštalacije. Potem bogat glasbeni program, izpostavil bi sam nekaj headlinerjev izmed vseh 25 glasbenih skupin, ki prihajajo iz celotnega sveta, se pravi angleški Sensor, Melodrom, Jani Kovačic, Karčeš Brass Band, Kultur Shock, Disciplina Kičme, General Wu. Potem na gledališču letos ustvarjamo lastno Kunigunino produkcijo pod vodstvom Nine Tratnik, Skaramučija, ki bo v ponedeljek potekala na Titovem trgu. Potem pes Pizda Peder, Vatri Velenjskega gradu, za malce mlajšo populacijo Naočnik in Očalnik na Travniku pred Domom kulture ter musical My Fair Lady. Ne bi pa pozabil meni tudi Skok iz kože, ki v bistvu nekako predstavlja knaposko življenje na malo drugačen način, kot pač se ponavadi pojavlja v medijih. Poleg tega je pa res dosti drugih aktivnosti, tako kot se nekaj, čez 60 različnih projektov, čez 100 različnih aktivnosti v 8 dneh. V stari pekarni v starem Velenju, kjer so mladi velenjski umetniki stari industrijski prostor spremenili v umetniški atelje, so se na otvoritvi izbrali tako mladi kot stari, kajti Kunigunda in umetniški izdelki so namenjeni vsem, ki so željni dobre, družbeno-kritične in opozorilne umetnosti. To zgodbo v celoti nosi tudi pekarna, kjer se je ustvarjalo skozi celotno leto. Naša želja je bila spremeniti staro industrijsko stavbo v razstaviščni prostor. Tukaj so razstavljeni umetniški projekti, tako lokalnih umetnikov kot umetnikov drugod. Rdeča nit projektov je kritičen odnos do posameznika kot potrošnika in do prevelike porabe živil, ki jih včasih užitno hrano še zmečemo stran, ne? In na to želimo tukaj opozoriti. Kunigunda je projekt, ki ga ustvarjajo mladi za mlade. Na festivalu je sodelovalo in delalo več kot 100 dijakov in študentov, ki skozi delo dobijo izkušnje in znanje.
le s tem, da mladim ponudimo priložnost, jih vprašamo, kaj si dejansko želijo videti, jim omogočimo, da sami pripeljejo nekoga od izvajalcev, ki jim je blizu. Tudi skrbimo za to, da bodo mladi v tem našem sistemu ostali in to neko pravo pot, ki se nam seveda zdi prava, nadaljevali tudi v prihodnje. Velenje je mesto, ki je prijazno mladim. V letošnjem letu si je namreč ta certifikat tudi prislužilo, kar pomeni, da se mladi radi vračajo domov, da je tu vidijo priložnosti za delo in ustvarjanje in s tem prijazno okolje, ki jim daje možnost udobnega življenja. Tako Mladinski center kot Kunigunda imata že lepo tradicijo in letos nosita že številko 15. Festival se je iz leta v leto spreminjal in dozoreval, da lahko nosi podobo, kot jo ima danes. Sama ideja Kunigunde pomeni, da dejansko lahko mladi umetniki, najprej lokalni, pa tudi iz drugih regij, pokažejo, kaj ustvarjajo, kaj delajo. Zagotovo to je tista osnovna ideja, da se to predstavi potem Velenju in širši javnosti kot takšni. Ideja živi, ideja bo živela zagotovo. To, kar smo letos lahko pokazali, tudi s temle vodnim mestom, vsekakor se lahko vidi, da dejansko mladi imajo ideje, ki potrebujejo neke podpore, da so lahko realizirane. Pa ni vse nemogoče, zelo veliko je mogočega. Ena od lokacij, ki se nahaja v samem mestu Velenje, je tudi v parku pred gimnazijo. Tam mladi umetniki in umetnice iz Velenja ustvarjajo iz odpadnega materiala. V bistvu glavni namen tega projekta je, da se neko dogajanje na Kunigundi predstavi v center mesta, nauči ljudi mimo jih dočih, da se povabi ljudi tudi k sodelovanju. Sodeluje veliko mladih likovnikov velenskih in tudi dijaki likovne gimnazije in pa splošne gimnazije. V bistvu projekti, ki se odvijajo tu, so nekak podobni celotnemu konceptu letošnje Kunigunde. To pomeni neka kritičnost, neka vprašanja, ki si jih zastavljamo mladi, teme, o katerih razmišljamo. V bistvu, recimo, če izpostavim en tak projekt, je projekt Doma sem tam, kjer je moj kavč. Vsak dan naredimo eno pomanjšano verzijo dnevne sobe oziroma en kavč, priredimo na tak način, da izpostavimo eno temo, ki se nam zdi mogoče aktualna. Zdaj imamo že dva kavča. En je na temo televizijske realnosti, reality šovov in v bistvu veliko krat neproduktivnega buljenja v ekrane, ki nekako v bistvu daje kontra neke ustvarjalnosti, nekemu razvijanju lastnega mišljenja. Pač poudariti pa želimo tudi kvalitetne strani domačih zaveti. To je to, da smo lahko tudi med štirimi stenami zelo kreativni in damo marsikaj od sebe. Ustvarjanje v Art Parku je namenjeno vsem, tudi mimoidočim, ki so zaenkrat samo še sramežljivo opazovali od daleč. Jaz mislim, da je odziv v zadnjih dneh zelo dober. Največ obiskovalcev je v popoldanskem času. Imamo tudi afriško bobnanje, capoeiro in nekatere druge projekte, ki se začnejo šele popoldne. Mislim, da jim je zelo zanimivo, da se počutijo, kot da so del nečesa, če lahko ene stvari probajo, se preizkusijo, tudi sprašujejo, zakaj se te stvari dogajajo, kaj delamo. Veliko imamo tudi najmlajših obiskovalcev, ki so zelo zagreti za mozaike. Na splošno mislim, da je vtis dober in pozitiven in da smo šli en korak v pravo smer. Kunigunda je bila grajska gospodična, ki naj bi bila zaradi svojih posebnih sposobnosti in prešuštva obsojena na čarovništvo. Vendar ta legenda izvira iz srednjega veka. Danes je Kunigunda festival mladih kultur, ki jo imajo Velenčani vsako leto rajši. V Velenju nas v septembru čakajo dogodki v okviru festivala Kunigunda, premiera predstave Ženski kupe, musical Aladin in razstave Laibach Kunst, Glück auf, Stanka Lavriča, slovaških ilustratorjev, Alje Krofl, pričenje pa se tudi Pikin festival. S koncertom Vid Jamnik kvarteta se je tudi uradno začela mednarodna glasbena delavnica in festival Jazzinity, ki je teden dni potekala v Dolenjski prestolnici. 13. Jazzinity po vrsti je zopet poskrbel za domala sleherni džezovski okus.
Zopet se je trlo ljudi tako iz Slovenije kot tudi tujine. Prvi na vrsti pa je bil slovenski čudežni deček džeza. Mi je veliko čas, že takoj, ko sem prvič opazil to, ker sem gledal program Džez Intija. Nam je, verjamem, da vsemu veliko veselje in ponos, da lahko otvorimo takšen super festival in še boljšo delavnico. Mentori delavnice so v bistvu isti kot lani, z redkimi izjemami, z nekaterimi izjemami. Medtem ko nastopajoči na festivalu so pa v bistvu čist nova, sveža festivalska imena. Predvsem veliko slovenske glasbe, pa tudi fajn atraktivni koncerti v četrtek in petek. Na 11 delavnicah so se študentje učili tako igranja na številne inštrumente kot tudi petja. Nekatere od njih pa si je ogledal tudi predsednik Republike Slovenije dr. Danilo Türk. Jaz sem letos prvič tukaj. Delavnice so mi zelo všeč, mislim, zelo se posveča vsakemu inštrumentu. Najboljši pa je naš učitelj Alan Jones. Vsak mu pomaga, ker imam v bendu, nismo pri njemu, ni nujno, da smo pri njemu in potem nam pokaže, kaj lahko naredimo, da bomo izboljšali svoj nastop. Oh, we're having a great time. This particular ensemble is the soul band, R&B, Motown thing. It's new this year because every ensemble is reflecting a different part of jazz. And so we have a lot of singers and they're singing backup and we've got very lively music happening. It's a lot of fun. V sredo zvečer pa so podelili 10. jubilejne jazone. Tistega za najboljšo kompozicijo in nagrado občinstva je prejel Žan Tetičkovič sekstet. Jaz bi kar rekel, da nagrada občinstva, ne, čeprav seveda nagrada strokovne žirije za kompozicijo je največ zaradi tega, ker so to kompozicijo ocenjevali mojstri, ampak če občinstvo začuti glasbo, je to v bistvu cilj vseh glasbenikov. Letos je bila kvaliteta vseh treh bendov, ki so prišli v finale, izredno visoka in to se je pokazalo seveda tudi v odločitvi žirije, ki je bila zelo tesna, pravzaprav žirija je zasedala precej dlje, kot je bilo mišljeno, pa tudi recimo glasovi občinstva so bili razporejeni zelo enakomerno. Medtem ko je jazon za najboljšo živo izvedbo še v roke črt remit s triju. Nam se mi zdi, da vsem trem pomeni zelo velik, ker danes dobiti snemanje, sploh pa za dva dni v takem vrhunskem studiju, ki je RSL, se mi zdi, da ni kar tako. No. V galeriji Simulaker je fluidno partituro džeza predstavil Lado Jakša. Gre za sočasno koncertno izvajanje avtorske džezovske glasbe in projiciranje likovne partiture. Jaz nekako združujem v sebi že dolgo časa glasbo in fotografijo in sem skušal s temi dvemi mediji povedati zgodbo o svobodni improvizaciji, svobodnem izrazu, skozi katerokoli umetniško zvrst, ampak pač v mojem primeru gre za glasbo in fotografijo. Tradicionalni četrtko koncert sprostitve in zabave v sklopu Džez Intija je letos v premierni izvedbi zakrivila avstrijsko-italijanska naveza. Vodja zasedbe Rafal Vresnik velja za enega najboljših hamondistov na mednarodni džez in blues sceni. Njegovo igranje je hkrati elegantno in eksplozivno. It's basically our steady organ trio, like we have Lukas Knöffler from Vienna on the drums and Enrico Cribellaro from Italy on the guitar, but we attach the horn section and so we call it Rafael Resnik and the Big Boogaloo Horns, and we play a lot of rhythm and blues, soul and funk music, and we hope that the audience in Novo Mesto is going to like it. Thank you.
Mentorska zasedba delavnice Jazzinti se vsako leto predstavi s posebnim gostom in premiernim programom. Letošnji gost delavnice je bil basist in skladatelj Miroslav Vitoš, znan kot ustanovni član kultne zasedbe Weather Report. There's always improvisation in this kind of music, of course, yes. But they're all great kids, all great musicians, yeah. Just gonna have some fun. Na koncertu so virtuoza spremljali Alan Jones na bobnih, Andy Middleton na saksofonu, Piotr Vojtasik na trobenti, Jasper Sofers na klaviaturah, Luis Ribeiro na tolkalih in Radko Zjaca na kitari. Odličan, imam puno iskustva ovdje u Novom mjestu, radim već godinama i svake godine izvrsno organizirano. Stvarno treba pohvaliti organizaciju Jazzintija koja je stvarno na visokom, visokom evropskom nivou. Možda jedan od najvećih nivoa što sam vidio ljetnih škola u Evropi. Izvrsan tim docenata, izvrsna organizacija i nivo studenata je svake godine sve bolje i bolje. Sklepno dejanje letošnjega Jazzintija je bil novič zaključni koncert udeležencev delavnic. It's been fantastic, really. Really, I was just thinking, I was wandering around thinking how fantastic everybody is. The students are great, really sweet kids and really dedicated, and the mentors are a wonderful group of people and fantastic musicians. Super, krasno leto. Verjetno eno izmed boljših, če ne celo najboljše. Predvsem v očeh, besedah in mislih udeležencev vidimo, da je bilo letos res uspešno. No. Sicer pa so študentje prišli iz domala vseh koncev Evrope. Nekateri med njimi pa so širili svoje glasbeno znanje tudi s pomočjo Andyja Middletona, ki je bil med drugim tudi mentor delavnice. As a teacher, you are more or less inspired by your students. And I felt really inspired and interested by what we were talking about, no matter what the level of student. And I took some guitar students this year because there were not as many saxophones. So that was fun to work in a different angle. There is no greater love in all the world, it's true. V tem mesecu bodo v Novem mestu potekali dogodki v okviru projektov Mesto Goga ter Veleblagovnica Situla. Po končanem festivalu Soboški dnevi je dogajanje v Murski Soboti tudi to poletje še naprej pestro. Glasbeni presežki se skozi projekt Soboško poletje vrstijo v kar 10. četrtkovih in petkovih večerih. V Murski Soboti leto že 5. leto zapored pripravljajo Soboško poletje, glasbeno zrcalo sveta, ki s temeljito premišljenim izborom kakovostnih glasbenih zvrsti domačih in tujih izvajalcev zabavajo tako mlade kot malo starejše. Torej, tukaj smo na Soboškem poletju, nam pojasnite, kakšno je dogajanje. Zdaj je že krepko v drugi polovici dogajanja Soboško poletje, saj se je začelo konec meseca junija in bo trajalo vse do 8. septembra. Dogajanje je na več prizoriščih, letos je to na Trgu kulture kot vseh zadnjih 5 let. Potem v Nagrajskem dvorišču, kar je novo prizorišče za Soboško poletje in pa nekaj dogodkov je tudi v gledališču Park. Glede na to, da je Soboško poletje letos tudi v sklopu Evropske prestolnice kulture, je program kaj pestrejši? Seveda, mnogo pestrejši je in pa ne samo žanrsko, ampak tudi po prizorišči, kot sem že rekla, letos imamo na večjih prizoriščih dogajanje in dogodkov je mnogo več. V preteklih 5 letih so bili dogodki samo ob petkih zvečer na Trgu kulture. Letos smo pa to, kot že rečeno, razširili tudi na Grajsko dvorišče ob četrtkih zvečer, nekaj dogodkov je ob sobotah zvečer in tako da prepričana sem, da so tudi začutili to obiskovalci.
Poleg pestre programske vsebine je letos na Soboško poletje povabljenih tudi nekaj več gostov oziroma izvajalcev kot prejšnja leta. Izvajalcev je nekaj več kot 250 in nastopov je pa okrog 30 dogodkov je v sklopu Soboškega poletja. Poleg tega pa imamo še projekt Moje mesto. Bi izpostavili katerega izvajalca? Ja, vsekakor. Jaz bi najraje izpostavila vse izvajalce, ker se mi zdi, da so vsi bili vredni ogleda in vsi, ki bodo še prišli, da so tega vredni. Predvsem pa bi izpostavila Stefana Milenkoviča, virtuoza, velikega svetovno znanega virtuoza na violini. Potem izpostavila bi jazz glasbenike iz Amerike, Avram Pfeffer Group. Izpostavila bi vsekakor našega odličnega saksofonista Miho Džereka, ki ima na Soboškem poletju kar 3 koncerte v različnih sestavih. Potem tu je Frank Yama iz Avstralije, aborigin, ki je prišel na naš oder iz olimpijskih iger v Londonu. Potem so tu Fake Orchestra in njihov gost iz Madagaskarja, pa Penerge Steel Orchestra, odlična zasedba tolkalistov in pa seveda domači Doroja in tako dalje. Kako so zadovoljni zaenkrat obiskovalci? Kolikor je meni znano, so zelo zadovoljni, to je pa najbolj vidno od tega, da prihajajo vedno znova na prizorišče, da se vračajo, da pridejo tudi takrat, ko imamo pripravljen program in izvajalce, ki jih ne poznajo, tako da to je v bistvu nekako potrditev tega, da so zadovoljni. In še kdo vse sodeluje pri organizaciji Soboškega poletja? Organizacijo Soboškega poletja je že pred 6 leti prevzel Zavod za kulturo, turizem in šport oziroma takrat Zveza kulturnih društev Murska Sobota in v bistvu sodelujemo z raznimi izvajalci, predvsem po tej sponzorski plati nam pomagajo mnogi, med njimi najbolj seveda mestna občina Murska Sobota in pa Zavod 2012 Maribor. S pomočjo vseh teh sodelujočih organizacij je dogajanje na Soboškem poletju obrodilo mnogo zanimanja in prijetnega poslušanja najbolj prestižnih glasbenih umetnikov, obiskovalcem pa je le to bilo razen le redkih nastopov na voljo povsem brezplačno. Z zagotovostjo pa vam lahko povemo, da so prebivalci mesta in regije ob skorajšnjem zaključku letošnjega Soboškega poletja že veselijo prihodnjega festivala, ko prestižnih glasbenikov prav tako ne bo manjkalo. V prestolnici Prekmurja so letos tudi s pomočjo Evropske prestolnice kulture 2012 prvič izvedli samostojen projekt Moje mesto, ki je namenjen predvsem najmlajšim in njihovim staršem. To poletje so v Murski Soboti prav posebej mislili na najmlajše. Skozi nov program Moje mesto, ki je prej bil kot spremljevalni program Soboškega poletja, so za otroke ustvarili pester pisen mozaik dogodkov, ki se odvijajo v sobotnem in nedeljskem dopoldnevu. Tudi Moje mesto poteka v sklopu Evropske prestolnice kulture. Nam predstavite samo dogajanje. To je pa nov projekt, katerega del je bil v preteklosti v sklopu Soboškega poletja. To so bili kulturni in umetniški dogodki na Trgu kulture. In letos smo to naredili poseben projekt, poseben festival, ki smo mu nadeli ime Moje mesto. In ob sobotah, dopoldne, kot že rečeno, so na Trgu kulture dogodki v umetniški in kulturni dogodki, predvsem za otroke. Ob nedeljah dopoldne ob 10, pa v tem prelepem mestnem parku izvajamo ustvarjalnice za otroke na najrazličnejše teme. Kakšne so te teme? Česa se vse otroci naučijo na teh ustvarjalnicah? Nekaj se naučijo, predvsem se pa zabavajo. To so ustvarjalnice na temo izdelava lutk v lutkovni delavnici, potem slikali smo na platno v likovni delavnici, ustvarjali iz gline Moje mesto in ustvarjali prav lep projekt, ki ga bomo seveda na koncu razstavili. Potem smo imeli žonglersko delavnico, pa cirkuško,
pa razno razne, kjer so se seveda otroci tudi naučili, predvsem pa veliko, veliko zabavali. Kdo so ti izvajalci? Prihajajo iz Prekmurja ali tudi iz drugod? Od vse povsod. Izvajalci, če smo jih le našli v Prekmurju, smo jih povabili k sodelovanju, drugi pa seveda potem od drugod. Nekaj je izvajalcev iz Maribora pa iz Ljubljane. Kako so zadovoljni otroci z delavnicami in pa tudi z sobotnim dogajanjem na Trgu kulture? Na vsakokrat jih je več, tako na ustvarjalnicah, kakor na sami prireditvi, na Trgu kulture, tako da mislim, da so zadovoljni. Kako ste vi zadovoljni z projektom Moje mesto? Ja, zelo smo zadovoljni. V bistvu smo dosegli to, kar smo hoteli. In upam, da bomo drugo leto spet dobili sredstva, da se to s projektom Evropske prestolnice kulture ne bo zaključilo. Se pravi, da bomo drugo leto prav tako dobili sredstva za izvedbo tega projekta v celoti. Projekt Moje mesto, ki je letos prvič samostojen projekt, je pričaral zadovoljstvo organizatorjev, prav tako pa tudi otrok, ki so se skupaj s svojimi starši z veseljem pridružili nizu zabavnih poučnih dogodkov in si ustvarili zanimiv, pisan ter ustvarjalen dopoldan. Murska Sobota v septembru vabi na Prek 12 Prekeden različne dogodke v okviru omenjenega projekta, dogodke v okviru soboškega poletja in literaturo na cesti. V začetku avgusta se v najstarejšem mestu v Sloveniji zaključi festival sodobne likovne umetnosti Art Days 2012. Na festivalu se je predstavila sodobna, predvsem vizualna umetnost različnih držav, na ogled pa so bili tudi posebni projekti kot instalacije in performansi. Med drugim sta na Ptuju gostovala dobitnica Zlatega leva na Beneškem bienalu leta 2005, Regina Jose Galindo iz Guatemale in lanski predstavnik Indije na Beneškem bienalu Žiži Skarja. Presežek, o katerem so poročali skoraj da vsi slovenski in nekaj tujih novinarjev, pa je bila otvoritev gostujoče razstave avantgardne umetnice Joko Ono, kot ene najpomembnejših predstavnic gibanja Fluxus, ki letos praznuje 50. obletnico delovanja. S festivalom so zadovoljni tudi organizatorji. Jaz sem zelo zadovoljen, tudi medijsko je pokrit, obisk je mnogo večji, mislim, da to tudi gre velik del tudi same Evropske predstavnice kulture. Vidim, da je porast turistov procentualno res ogromno zrastel, gre za večkratne številke prejšnjih let. In mislim, da je to super plus za mesto, da turisti imajo tudi ostalo ponudbo in lahko rečem, da res zvesto obiskujejo vse razstave, so zelo radovedni. Prihaja tudi seveda naše stalno občinstvo, tudi je ljudje, ki so prišli iz tujine, da spremljajo festival. Mislim, da je uspelo. Nekaj nam je zagodilo malce vreme v začetku, ampak na koncu se vse je šlo. Ta ideja, da nekako na tem odru, ki ga imamo na Slovenskem trgu, da približamo pač ljudje, mislim, da je super. Mar se kdo je bil šokiran, tudi ne, sodobna umetnost je pač čas je nerazumljena, ampak mislim, da je prav, da se za temi šoki bomo ljudi počasi odprli, da bodo razumeli tudi zelo najbolj nenavadne projekte. Tekom festivala so se predstavili umetniki iz vseh kontinentov sveta, seveda pa tudi iz vseh evropskih držav, torej Evropske unije. Prav tako smo gostili slovenske predstavnike kot sta Tadem Sonda ter slikar in grafik Dušan Kirbiš. Pri celotnem projektu lahko torej govorimo o preseških. Kako pa so ga videli obiskovalci? Kritika, predvsem pozitivna kritika, zato ker je to nadgradnja lanskih festivalov in je v bistvu presežek letos, karkoli gledamo, je to presežek. Vsaka čast in čestitka organizatorju, posebej zato, ker v takšni vročini v tem času zmorejo vse to obvladovati in organizirati. Kritika, pozitivna, bila je zelo fajn. Moram reči, da vsega še dobro ne poznam, ker nisem toliko gledala kot lani. Jaz sem navdušena za umetnost in imam rada moderne stvari, tako da nasplošno rečeno, sem navdušena, da se to v Ptuju dogaja. Je, bom rekel, bogat. Umetnikov je gotovo daleč največ tudi za slovenski prostor. Na zadnje se spomnim, da je verjetno tudi zapisano, to bilo v Mladini. Bral sem 50 obletnici grafičnega bienala v Ljubljani je bila takšna količina umetnikov in mislim, da tudi kvaliteta je takšna in smo na pragu, mogoče še nam manjka kakšna stopnička,
pa se lahko res uvrstimo med enega, uvrstimo ta naš festival sodobne umetnosti tujski tudi v širši evropski prostor, enakovredno v bok drugim. Ne? Pri tretjem Mitreju, svetišču iz časa Rima, so se v četrtek 16. augusta pričele pete rimske igre. Glede na pestrost dogajanja, ki je potekalo do nedelje 19., vam ponujamo zbran pregled dogodkov. Že lani si je rimske igre na Ptuju ogledalo 30 tisoč ljudi, uradnih letošnjih številk še sicer ni, je pa jasno, da je bil dogodek, ki je potekal od četrtka do nedelje uspešen. Letos se je Ptuj ponovno transformiral v rimsko petoviono, k temu pa je pripomoglo okrog 1300 kostumiranih udeležencev iz različnih držav. Odprtje rimskih iger je potekalo v četrtek pri tretjem Mitreju, kjer je Marcus Antonius Primus opravil obred z žitom in vinom v poklon bogu Mitri. V petek so se rimske igre nadaljevale s predstavitvijo sodelujočih skupin in rimsko večerjo v rimskem taboru v termalnem parku Term Ptuj. Letos pa je sam tabor sestavljalo že 28 rimskih šotorov. Odvijali so se tudi otroški rimski tabor, rimski spektakl, gladiatorske igre, prikazi borilnih veščin rimske vojske, ples vestalk in duhovnic, gladiatorske šole, do zasedanja senata v rimskem amfiteatru in zaključka rimskih iger z rimskim pogrebom ter slavnostne postavitvijo spominskega stebra. Sicer pa velja izpostaviti predvsem bitko med rimljani in barbari. Rimsko vojsko, ki jo je vodil Marcus Antonius Primus, so sestavljale tri legije, in sicer domača Gemina 13, Gemina 14 iz Varaždinskih toplic in legija 10. Teodozi iz Vipave. Seveda pa o rezultatu borbe ni potrebno izgubljati besed, saj so rimljani pokorili barbare. Osrednji del oživitve bogate ptujske rimske dediščine je bila sobotna povorka, ki je potekala od termalnega parka skozi staro mesto Jedro. Udeleženci povorke pa so obiskovalcem te odmevne prireditve prikazali različne sloje rimskega življenja. Od senatorjev, vojščakov, gladiatorjev, navadnih meščanov, duhovnic in vestalk, sužnjev do keltskih vojakov. Pri ustvarjanju rimskih iger ljubitelji sodelujejo sicer prostovoljno. Organizacija pa je v rokah Petovija 69, Društva za rimsko zgodovino in kulturo Ptuj v sodelovanju s Termami Ptuj. Letos pa je projekt bil izdatno podprt še strani Zavoda Maribor 2012 Evropska prestolnica kulture. Zadnji poletni festival na Ptuju Dnevi poezije in vina sta leto zaznamovala dva pesnika, in sicer Ton Telegen in Milan Jesih. Ob tej priložnosti je šlo njegovo zbrano pesniško delo z naslovom Zbrane zbirke. Vsako leto organizatorji izberejo enega sodobnega slovenskega pesnika, za katerega presodijo, da si naziv častni gost festivala prisluži zaradi dovolj velikega opusa, ki je v slovenskem prostoru nek presežek. Mislim, da je bil Milan prava izbira s svojimi 10 zbirkami in pa z mnogimi prevodi in dramskimi besedili je slovensko literaturo izjemno zaznamoval. Imajo ga radi tako otroci kot odrasli. In zaenkrat dogodki, ki smo jih organizirali v sklopu festivala, na katerih je nastopil on, so poželi številčen obisk in pa bučno navdušenje, tako da mislim, da smo zadeli. Milan ima ogromno različnih obrazov, ne samo kot ustvarjalec, tudi kot prevajalec, izvrsten, vemo, da je prevedel do praktično celega Shakespearea, Čehova. Kot ustvarjalec je pa šel skozi različne faze, kljub temu, da ga označuje običajno z ludistom, modernistom, potem postmodernistom, je v srži vseeno tisti, ki na najvišjem nivoju ohranja neko klasično artikulacijo. Vemo, da je klasične pesniške oblike, predvsem se net na nek način revolucionaliziral. Festival je z leti naredil izjemne premike. Največji pa je zagotovo promocija literature. To je najbolj dragoceno pri festivalih, da popularizirajo in razširjajo ta, da tako rečem, duhovni svet ali pa svet umetnosti. Mislim, da tudi se skozi branje izkazuje ena druga razsežnost literature. V okviru festivala je išlo Jesihovo zbrano pesniško delo z naslovom Zbrane zbirke. Moj pogled z moje strani je ta, da sem seveda takšne knjige vesel. In se nekako prepričujem, da jo ne smem vzeti, kot da je zdaj pa vse pospravljeno, ampak kot spodbudo za še nadaljnje delo, pa mogoče čez 40 let še drugi del.
Sploh se ne zavedamo pomena njegovega literarnega opusa. Kot je dejal Aleš Štegar, Jesih predstavlja unikum v slovenski literarni pokrajini. Klasične pesniške oblike je naredil igrive in poslušljive današnjemu modernemu ušesu. Tudi na Ptuju bodo ulice v prvem jesenskem mesecu zasedali najrazličnejši dogodki. Izpostaviti pa velja mednarodni projekt Knjižnice pobratenih mest in folklorne Kimavčeve večere 2012. S tem zaključujemo tokratno oddajo Kultura na dlani. Več informacij pa dobite na spletni strani www.maribor2012.eu. Do prvega ponedeljka v oktobru pa nasvidenje.